Vloga moškega in ženskega je dan danes prepojena z družbenimi normami in pričakovanji. Od ženske se pričakuje, da bo dobra mama, dobra žena, dobra kuharica, dobra učiteljica in hkrati, da bo v svojih 24 urah opravila delo za 2-3 človeka, ki bi drugače naredili v 2-3 dneh. Od moškega se na drugi strani pričakuje, da bo tisti, ki bo poskrbel za finančni proračun družine, da bo vodil na počitnice, a hkrati da bo doma, kar pa v praksi ne gre. Torej, vloga moškega in ženska se je dan danes dejansko izgubila in izgubila svoj pomen.